današnjo S-Factor show, jaz sem vaš voditelj, veliki pižama. Veste, kateri superjunak najraje hodi v špar? Batman, ker tu vedno dobi Jokerja. Ampak tokrat prvič v Sloveniji kupci izberete, kateremu izdelku želite znižati ceno. Glasujte za svojo zvezdo. Ampak vidite, še vedno bolj smešen kot ti. Škaj, ti bom jaz povedal nekaj o Vidu. Če hočeš biti dober voditelj, moraš biti za hece. Vid se pa tako boji za svoje lase, da včasih že kar malo preveč. Zadnjič mu je Peter rekel, a greva mi dva malo norce brit in se je Vid tako ustrašil, da se je za 3 ure zaprl v svojo garderobo. Dobrodošli v S-Factor show, tokrat prvič v Sloveniji kupci sami izbirate, kateremu izdelku želite znižati ceno. S-Factor show, kjer imate vi glavno besedo. Dobrodošli nazaj v X-Factor showu. Stop! Stop! Kaj? Ja, kaj, kaj, kaj? Kaj? Kaj, a nisi videl? Kaj? Ja, kaj? Kako me pižama v šparom glasu obrekuje? Ja, pa kaj, pač pove, kako, jo, kako? Pove. Ja, kaj, a... Kaj, kaj? Mislim, a je kaj na robi, mislim, kaj? Ja, kaj, mislim, a ti ni to nač čudeno, bom z njim držal, a kva? A kaj bom z njim držal? Pižama je pač car, pove, kak so stvari narejene, razumeš, kaj? A te zameriš, sve mu zameriš? Ne, lej, poroci z njim, v redu. Pa ti bom jaz nastopil na poroki, a bro? A kaj miš, boš pred skupin na pižami, a kaj? Dobre, kakorkoli, a smo... Se boš umiril lahko, bo šlo. Ma se zabavaj s tebe, no, bodi. Nehino, normalno, na televiziji so.